Vičko na stran, malo še tole premešamo za vsak čaj, pa da vidimo, kaj se bo zdaj zgodilo. Lego, lego, gre, bo. Gre, it's working, yeah! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Kam pa danes gremo? Solo. Vrteča greš. Kako se počutiš? Vredi. Super, te pa smo pa raj. Zdaj smo se pa pred šolo sparkirali, zjunaj. Mami bolj nervozna. Mami bolj živična. Ko pa Lijam, vel? To je Lijamček, tako samljen jezdec. Sam z mamico, tam otroci se pa igrajo. Lih smo iz vrteca prišli, Lijam, je bilo vre? Ledal, ija, o. In smo ugotovili, da rabiš nove copateke, ne? Za laufat. To ti mi težko, ti laufaš tam po igrišči, ne? Domov smo prišli iz vrtca, Lijamček se je imel dobesedno ful fajn. Povejal je vse, kaj se je igral, kaj vse je dožival. Ker bi šel še nazaj, ti vrej iz vrtca, ga nismo mogli vzeti, ker on bi se skrl igral. Glavno, Lijamček je ful vesel, da hodi v vrtec, že koma čaka naslednji dan. Zdaj se Sanja zunaj igra z njim, tak da vam moram nekaj povejal. Kiki je zopet pripravil Sanji en prank. Če gleda zdaj toti prank, to pomeni, da mi je prank uspel. Zatek, ker zadnja dva dni se trudim pranke posnet, pa mi ne ratuje. Dva sem že imel posneta, ampak obojno dvojno je bila tak Sanjina reakcija brezvezna, da sploh ni za objavo. Tako da zdaj, če tole gledaš, je prank uspel. gremo. Kaj pa je to ti prank? Dve jajce imam na izbiro, pa dvojne vrate. Pa vam pokazal, kaj mislim. Eno jajce bom nastavil na WC gor, na vrata. Ko bo ona prišla na WC, puf, gor na glavo. Upam, da jo bo troflo na glavo, no. Pa eno jajčko v kopalnico. Zakaj v kopalnico? Zatek, ker ona, ko bo dobila jajce gor na glavo, se bo ziher razjezla, pa bo pa šla pucat, ne, od jeze. Bo šla v kopalnico, po brisačo, pa bo še druga jajca padla na glavo. Vse vem, da sem min. Vse sem poboljšal. Šiva bo zrihtat. To je samo ena rohel premik, pa že pade dol. A few moments later. Kaj? Stjan! What the fuck? Kaj bilo? Jeca mi je dopadla. Ti nastavo. Ni ji padlo na glavo. What the fuck, ne zavrne puca. Bilo je na med, da bi ti padlo na glavo. Škoda, jajco. Če ni bila prva, je pa bila druga, ne? Da se vrej plasel, mi izgled. Saj ena jajca, evo, dobro, da sem dve jajce naredil. For the content. Na glavu jajcu zvrta. Se bom pospravil, vredi je. Zdaj, da jaz nekaj povem, ne? Zdaj, v bistvu tebe karma trofla. Zakaj? Ker moja glavica je ostala lepa, čista, ne? Ja, sem se razbila, nisem razbila na bučo, ker sem čuka, ki je odmevalo po praznini. Ja. Ne, v bistvu je bilo tako, da se mi je odbila dol, pa se po na tleh razbila. Kako je to možno? Ampak malo imam tako mokro, ampak nič ni tako. Jaz se že zadnje dni trudim ful prenkat Sanjo, pa me ne ratuje. Ti pa idi pucat zaj. Kaj si vesel? Ljudi, ki prosim ne več zahtevat prenko, ker vidim, da pišete samo prenke, prenkaj, prenkaj Sanjo. Ko pa jaz na J. Zato, ker zakaj je karma dobla, ne? Zdaj mu ne več grejo prenke. Zdaj si to mogli kaj druge zmisliti. Za podporo, dajte en like, zato ti video stisnet. Naš Lijamček je pa danes šel prvič v vrtec, ja? Prvi dan je izgledalo tak, da se našla zraven. Pol dneva je bila z njim, se igrala, to glih ni bilo vredi, ne? Zato, ker pač on si ne najdu prijatelj, ker je imel mamico. Ja, mamica skozi zra njega, za rokica ga držala, hodila je zra njega. In ko je Ati to videl, je Ati rekel, jutri pa gre Ati zran tebe, ne več mamica, ker mamice, se vete, kak se to potuho davajte, 1, 2, 3, ne? Ja, pa če so bogi. Bogi, mali fanteki. Ampak potem je pa Ati vzel situacijo v roke in naslednji dan, danes, sem pa šel z njim sam. Mami je počakala v avto. Ja, ker jaz nisem prenesla. In sem ga jaz pač tam oddal, sem rekel, zdaj smo se pa zmeni pač najboljši, da ga kar tam pustimo. Zgojiteljce ga bojo že zrihtale, one so profesionalci na totem področji. Jaz ga pustim tam, oni ga vzamejo, ga dajo v igrat in mali se joka. Ne, Ati, ne, Ati, zakaj, ne. Ampak sem se mogel obrnet pa it, ne.
ko sem prišel v avto, vse se ga je čulo vun iz stavbe, prijema. Sem prišel v avto, sem mamici povedal, kak je bilo, in mam je planal v jok in celo pot do doma je mamica jokala. Jaz se ga, če bi se men tu naredila, jaz bi ga zagravila, bi ga nesla bi. Ja, se mami bi bila zaradi njega. Pa če se mi je smilo. Ne, ja pač moreš. Enkrat, ko je pa, ko led predere, je pa to. Samo on ima toliko leda kot Antarktika, tako da pokrence. Bo kar težko, ne? Ja, nič, zemamo pa pripravljeno za vas en challenge. Ful zanimivega. Oh, elephant toothpaste. Tak, Liamček, povej zdaj gledalcem ti, kak si se imel v vrtci. Vredim. Vredi, si se igral? Ja. Si užival? Ja. Wow, kaj vse si delal? Lišal. Lišal? Ja. Kaj še? Ljudi se spančkali. Ljudi se spančkali? Ja, ste vsi pančkali, ti si pančkal, kaj? Ne. Nisi, si se igral? Policaja. A ja, policaja si se ti igral? Policaja, lovki. Wow, glavne ma, Liamček se je napolno imel fajn, jel? Greš v vrtec, spet? Pol. Pol, seveda. Zdaj nam bo pa Sančo malo obrazložila, kaj v bistvu vse mi rabimo za to te challenge. In kaj rabimo? Rabimo eno vrečko suhega kvasa. Jo. Pa rabimo vodikov peroksid. Lahko ga 3%, pa rabimo malo te barve za hrano, zato da bo naša pena bolj lepa, tako bolj barvna. Pa bomo naredili barvno? Ja. Ja. Ok. Ja. Pa rabite cet, pa malo vode. Ja. In to je to. Šivamo v trgovino! Nekaj pri čistilih je mami rekla, da mora biti. Ja. Misliš, da je? Ati vej. Ja. To, kaj to? Ne vem, kaj te je to. Mami bo poiskala, ker mami to iskala. In upam, da bo poiskala. Aj, Liam. Mi smo zdaj domov prišli, nakupili smo vse potrebno. Je tak, Liamček? Ja. Točno tako. Za vsak slučaj smo kupili 6% 20 volumski peroksid. Pa še tule imamo enega 3% pa da vidimo, kjer bo deloval. Ajde, gremo skup miksat, pa da vidimo, kaj dobimo un. 6% peroksid bomo dali notri zdajle v kar v tole, v totole. Kaj se rače, flasko? Ceta notri. Kr še. Jaz se ga uni dal dost. Ok. Takle, kaj se to premešla? Kaj da še malo food coloring odemo. Malo date to te barve noter, zato da bo pač pena ne obela, da bo pač zelena, da bo malo lepši zgodilo. Moramo imeti en paket od tega kvasa. Kvas moramo premešati. Tako da dobite tako umazano, ja. Žličko na stran, malo še tole premešamo, za vsak čaj pa da vidimo, kaj se bo zdaj zgodilo. Vli. Lego, gre. Bo. Gre. It's working. Jej! Jaz sem pričakoval, da bo malo bolj vsekalo. Ne, to bo zdaj počasi, le. Jaz mislim, ja, da bo to malo več, ampak okej. Okay. Pač takle, da nastalo, ni bilo nekaj, ni bilo tako pričakovano, da bo naredilo. Očitno smo imeli premalo totega peroksida. Upam, da vam je bil všeč tudi toothpaste challenge. Zdaj, mi dva ne preporočamo, da se to sami doma igrate, zdaj, če ste sploh, če ste mladoletni, ker strupene snovi so, peroksid glih ni, neka stvar, ko bi jo lahko vsak šlatal. Ni tako stanje. Zdaj je pa čas za nagradno igro. Imeli ste zdaj kar en cajt, da ste napisali pravilne točke. Zdaj bomo mi šla skozi komentarje. Pa naključno bom vse, dol bom potegnil, pa gor, pa dol bom pa naključno ustavil z prstom, pa da vidimo, koga smo izžrebali. 613 komentarjev. Zdaj pa lahko samo takle malo swipam, evo, takle, da bomo te rekli, da nismo pravični. Samo swipaš gor pa dol. Ja, pa Drek je prišel na neko mojco, ko je napisala, kdaj bo ta naredila novi vlog. Ok, to ona ne sodeluje, očitno. Škoda, ker nisi sodelovala. Škoda. Lucija, Kiki 170, Sanja 200, napačni odgovor. Napačni odgovor. Odgovor je 180. Smo imela točko, ja. Ok, vinč, bomo šli še na naslednjega. Domen Kulman. Za njega se pa spomnim, ko smo že enkrat, že predlani, mislim, da predlani, bom tak rekel, leto pa pol smo tudi že enkrat delali, čist men se zdi ta prvo nagradno igro in enkrat je on osvojil pri nas kapulover ali nekaj takega, se ne vem, kaj je živlo. Domen, čestitke, očitno boš imel še kratko majico. Srečo. Očitno boš res ful srečo. Piši mi v zasebno sporočilo na Facebook, Instagram, ki pač češ me kontaktirati, napiši mi številko majice, pa kako barvo kratke majice želiš imeti. Tiste, ko pa danes niste bili žrebani, pa nič hudega, kar malo zaj, v jeseni pridejo nove nagradne igre in lajkate, komentirajte, ne pozabite naročiti na naš kanal, če še nisi, obvezno subscribe stisni in vidimo se kar v naslednjem vlogi. Do takrat pa. Kiki family, vas ima rad. Ajde, čau. Uživajte. Čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald.
took me forever to find you. 'Cause when it's all over,